Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Ko se znajdeš v stiski, je še kako pomembno, da se imaš o tem s kom pogovoriti. To vemo pravzaprav vsi. Morda pa malo manj vemo, da so ljudje, mladi, ki se nimajo na koga obrniti. Morda je situacija taka, da se ne morejo nikomur zaupati, morda je stiska prehuda ali pa živijo preprosto v okolju, kjer se nimajo na nikogar obrniti. Že 30 let, več, 31, mladostnikom in otrokom v stiski na brezplačni telefonski številki takim pomagajo svetovalci Tom telefona. Nace Breitenberger, ali Nace, kot me je kar sam popravil, je prostovoljec z najdaljšim stažem, saj se na klice javlja že skoraj 29 let. Danes je tudi moj gost v podcastu Ustvarimo boljši svet. Z vami sem Tina Cipot, sicer korporativna komunikatorka in neskončno trmasta iskalka tistih, ki ustvarjajo boljši svet za vse. Dobar dan. Lep pozdrav in zares en lep dober dan. Ko sem brskala po spletu za članki, ki bi mi vas mogoče malo bolj približali, sem naletela na eno vašo izjavo. Pomembne so prave besede in ne lepe besede. Pa če takoj skočiva v zgodbo s tom telefonom, zakaj je tako zelo pomembno, da obstaja že 31 let? Glejte, težave so in verjetno imajo in bodo imeli še vedno ljudje vsega sveta. Mi smo samo ena zrnce, ti slovenceljni bi rekla Makarovičeva tule na tem koščku, pa imamo seveda težav še preveč. Ne bi jih bilo potrebno, ampak kdo je tisti, ki je najbolj ranljiv, kar se težav tiče? Seveda mladi, mlada generacija, še najbolj otroci. Tako prijetni so, ne, ko jih gledamo, tisti njihovi očki, pa se smehljajo. A samo to niso igrače, to so osebnosti, česar se pa premalo zavedamo. In tem malim osebnostim je velikokrat treba predvsem prisluhniti. Moram morda malo korigirati, Tom telefon niti ni neke vrste krizni telefon. Tom telefon je telefon za otroke in mladostnike. Mi zelo radi se pogovarjamo o prijetnih stvarih, o nagajivih rečeh. Težko je, ampak seveda tudi o hudih težavah. Vse to je Tom telefon. To ste me zelo dobro popravili, pa mislim, da je prav, da tako poveva. Se pravi, če prav razumem, vas poključajo tudi otroci, ki vprašajo, da ne vejo, kaj bi mamici podarili za rojstni dan. Ja, tudi to je. Pa še kaj bolj čisto smešnega bi rekli kdaj. Pa kako se radi tudi zafrkavajo, pa mi to zelo dobro vemo. Pa tudi ne rečemo, ne boš imel za norca me imel ali pa imela, ne? Ampak se pogovorimo in se pač z njimi tudi smejimo. Pa se spomnim, veste, so za otroke pravzaprav ali za mlade, za nas morda čisto nepredstavljive težave, to sploh za nas morda ne bi bila težava, bi jo že rešili čisto drugače, ne da kličemo, ampak je poklical en deček, to je zdaj precej let, jaz sem res že dolgo, ma mislim, da je kakšnih 15, pa sva pekla palačinke. Fant je pripravil testo, vse je vedel, on bi to naredil, mama je rekla, da lahko, sam je bil doma, v službi sta bila oče in mama, sestrica je bila mlajša, ta fant je bil star nekje 11 let ali 12, to zdaj niti ni tako, mislim, da nekaj takega. In ko je vse bilo, pa je vlil na ponev, se je pa vse skupaj prijelo, pa se je scufalo, pa tako naprej. No, da ne bom preveč. Tudi to sva lepo počasi rešila in smo spekli palačinke, tako da so se še meni sline cedile. Pa na koncu se je zelo lepo zahvalil. Teha danes celo malo manjka, da rečemo hvala. Se pravi, tudi rešujete, ne vem, matematične naloge? Tudi. Zanimivo. Tudi matematične naloge, vendar je tako, ne?
Mi jih skušamo peljati, dobro, v primeru teh palačink sem jaz kar z veseljem, kar na svet delil. Mi nismo tisti, ki bi delili na svete, ampak vodimo te klicavce, da bi sami iskali in našli pravo rešitev. Ne? Oni nam pomagajo, da jim mi pomagamo. To zmeraj jaz rečem. Pri matematičnih nalogah, če sva že pri tem, kdo je pa si misli, da bi svetovalec ali svetovalka kar znal nekaj, ker lahko srednješolec tudi kliče, lahko kličejo celo študentje, ampak gremo pa iščemo, aha, imaš učbenik, ste v šoli pisali to, ja, poglej, ste naredili primer, ja, greva po vrsti, beri, tako išče pot sam, dokler potrebuje, smo z njim in potem se poslovimo. Kljub posebnem izobraževanju, letom izkušenj, superviziji, praktičnih vaj in številnih seminarjev, ki se jih pravi Nace vse skozi udeležuje, se obenem neprestano uči od tistih, ki kličejo, od mladine in otrok, od klica do klica. Včasih pa pride tak, ko še tako izkušenemu svetovalcu na tom telefonu zastane srce. Prej sem povedal o prijetnem klicu, pa še veliko jih je. Najtežje je vedno, kadar se moram pogovarjati, pa se pogovarjam o nasilju v družini, recimo, o spolnem nasilju, kar se pogosto. Kadar se dogaja, je prevečkrat tudi skrito za družinskimi stenami ali nekih prijateljskih družin. In še huje pa seveda, kadar mlada duša, mlada osebnost razmišlja o koncu življenja. Take primere sem tudi imel. Kaj vam pustijo taki primeri? A se potem sprašujete, ko zaključite tisti dan, tako naprej. A se sprašujete, a je bilo uspešno, a ste premaknili mogoče neko stvar v pozitivno, mogoče pričeli, spodbudili otroka, mladostnika, ki je klical k nekemu koraku, v, bom rekla, osvoboditev tega iz te situacije. Kako vi to najprej potuhtate? Ja, težko, ne? Zdaj, morava izpostaviti, jaz sem anonimni svetovalec. Tako. Vsi smo vseh sto in toliko, kolikor nas je. V okviru Zveze prijateljev mladine Slovenije oziroma te, torej službe, bomo rekli, te, tom telefona, ne? Pač smo vsi anonimni. Še bolj pomembno, jaz sem se zdaj nekoliko izpostavil, ne? Ja, ampak še bolj pomembno je in najpomembneje, da so klicavci anonimni in tako tudi ostanejo. Razen, če kdo ne želi, da poskušamo kaj posredovati in pove vse svoje podatke. Takrat se seveda marsikaj tudi da, to so redki primeri, kdaj pa so tudi. Ja, bom kar povedal en primer, ko me zasleduje in bo verjetno z mano ostal. Neke mladostnice, s katero sem se pogovarjal, bil je celo Silvestrov večer. Torej, nekje proti koncu popoldneva, večer, ker je takrat kratek dan. In dolg pogovor sva imela o smislu življenja, ki ga je nameravala zaključiti. Torej, zelo dolg pogovor, zelo umirjen. Predvsem je razmišljala sama, kako, kaj, komu pravzaprav. Peljal sem jo v to pot, da bo nekoč prav kmalu končala šolanje za najbolj human poklic, ko bo ona pomagala tolikim ljudem. Skozi to usmeritev mislim, da sva našla neko pot, da upam, kdo ve, morda me pa zdaj posluša, da upam, da me bi res lahko še slišala. To je bilo tako hudo in to na tak najlepši večer.
Zdaj mislim, da me to spremlja kljub vsem supervizijam. Kadar nanese pogovor na samomorilnost, in teh je zdaj v zadnjih dveh letih kar preveč pravzaprav. Se vam zdi, da se zadeva, da se ja, pogovori o tem? Pravim, v zadnjih dveh letih povečuje. Te prečudne korone. Ja. Je teh klicev preveč zato, ker smo Slovenci tako radi bolj zaprti sami vase. Mm-hmm. Delamo se, da smo veseli in muzika, valček in polka, ampak sicer pa kdo ve, ker je polno stvari, ki jih kar ne bi bilo nikomor zapovedati, mislimo, ali pa vsaj se z nekom kaj pogovoriti in posledica tega obnašanja so seveda otroci, so mladostniki, ki se tudi zapirajo prevečkrat vase in na vse zadnje ta bolezen in ta tehnika, zdaj smo samo nadaljavo, lepo vas prosim, smo potem nadaljavo ostali tudi sami. Čeprav izgleda, da smo strašansko med vsemi, na zadnje smo za tisto tablico ali ostali sami in je teh klicev preveč. Ne? Tako da, kadarkoli pride pogovor na supervizijah o tem, jaz se spomnim na ta svoj Silvestrov večer. Sem imel potem še eno prijetno zadolžitev v tistem večeru, enega dobrega moža, sem moral še nekam. In skozi tisto rajenje in veselje sem takrat pozabil. Pozabil pa do danes nisem. Upam, da sem nekaj naredil. Zmeraj pa ne uspe. Ne? Tako da meni so ti primeri najtežji. Nič manj zahtevni in težki pa niso, ko gre za spolno nasilje odraslih ali pa kogarkoli, ampak tu zdaj govorimo predvsem odraslih nad mladimi, celo nad otroki. Če rečeva, glede na to, da ste že skoraj 30 let del ekipe Tom Telefona, se pravi ste svoje otroke, tudi na nek način vzgajali skozi vse izkušnje in vse lekcije, ki so vam jih dali otroci na Tom Telefonu. A ste zaradi tega bili drugačen oče? Svoje otroke, verjetno sem preveč delal z drugimi, premalo s svojimi, čeprav ni nič narobe z njimi. To je Kovačeva kobila, ampak vse pravim, nič ni narobe z njimi. Čisto v redu so, imam tudi že dva vnuka, dve vnukini in tako da gre dokaj normalno naprej. Seveda, verjetno sem pa bil dokaj zahteven, ali pa sem še vedno, saj sem še vedno, ne? Dokaj zahtevno, če morda z nekimi dokaj ostrimi mejami. Ne? Zatem še vedno stojim. Jaz sem prijazen človek, ampak prijazni smo do mladih in otrok tudi na ta način, da jim postavimo meje, ker to je pa cela druga zgodba. Kaj smo iz tega naredili, ko meja ne znamo postaviti? Nič bolj niso svobodni, nič bolj niso. Bolj ubogi so pravzaprav, ker imajo mnogo, mnogo. Vsaka pravica ima svojo dolžnost. Ne? To se vse to je skupaj. In kako krasno je, če veš, kaj lahko, kaj je še dovoljeno, kaj lahko naredim, da ne bo potem nekaj narobe, da ne bo hudih posledic. Vsega tega nismo. Ni res, da je kar vse lahko tako, kot si jaz zamislim. Meje vedno morajo biti za odrasle in za otroke. In če jih odrasli sebi ne znamo postaviti, otroci so ogledalo, kar poglejmo se. Ste tudi vi začutili iz najenega pogovora, da Nace nekako še ni v penziji. Nasmeje se, ko to omenim. Ni, je upokojen, a v prostem času je še vedno učitelj. Kljub temu, da se je že pred nekaj leti uradno upokojil, še vedno aktivno deluje kot pedagog. Svoj čas zdaj podarja otrokom, učencem, ki ne znajo slovensko. No, morda kakšne dve leti ali kaj sem bil doma ali pa niti ne. Sej sem tudi mentor mladim planincem. Od 1970. leta sem mentor tudi neprestano na nekih šolah, a ne na idrijski predvsem. Pa sem potem k
kaj hitro v dogovoru z vodstvom idrijske šole, torej nisem se jaz ponujal, tam so rekli, imamo učence, ki prihajajo, priseljence, ki prihajajo predvsem iz bivših republik, a bi lahko jim kaj pomagal pri učenju jezika slovenščine pač. In to počnem že vrsto let, čisto redno. V letošnjem letu vsak torek, vsak četrtek dopoldne so ti učenci pri meni od 1. do 9. razreda, zelo različnih predznanj, zelo različnih jezikov in jaz uživam, oni tudi radi prihajajo in pridobivamo te besede tega lepega slovenskega jezika. Radi to počnemo, vsi skupaj tak občutek imam in dokler bo tako in dokler bom pri močeh, mislim, da to ni razloga. Ih je pa tudi vsako leto, vsak mesec, da ne rečem, prihaja jih več in potrebujejo. Tako da še vedno sem učitelj in se tudi še vedno učim. Ne boste verjeli, za to delo se pa nisem učil v času mojega šolanja. Tudi ni učnega načrta prav posebnega. Za vsakega posebej, individualno imam svoj načrt in se kdaj pripravljam tako, da žena pravi, kaj zdaj zvečer, ko sedim pri računalniku in si pripravljam za naslednji dan. Torej, katera je slovenska beseda, ki jo prvo naučite? O, dober dan. Dober dan, zakaj? Zato, zakaj? Ker ne znamo pozdravljati niti Slovenci. Jaz, vete, moje učence, bom še to povedal. Moji učenci so nekateri že v pokoju, toliko jih imam, to je. Ampak sem vsem generacijam in še vedno rečem, če se ne bomo znali pozdraviti, bo hudo. Hudo bo za vas, ker vas bom jaz tu naprej pozdravil in bom vprašal, ej, a se nismo mi dva eno leto vsaj ali pa še več let vsak dan videvala. Torej se poznava, zaželiva si vendar dober dan. Mm-hmm. Pa ne kar tjaven dan, ampak res en nasmešek, eno prikimanje, en lesk iz oči in dober dan. In potem se naučimo tisto najlepšo besedo. Hvala. Mama. Mama? Mama. Mama in potem ata in gremo babica in dedek in potem kakšnemu pritečejo solze, ker babica in dedek sta ostala nekje dol, lahko v Makedoniji. Veste, to je pa spet občutljivo delo in mi moramo na veselo stran spet speljati. Tukaj smo zdaj, tu je tudi lepo, radi vas imamo, ata in mama tukaj zaslužita. Ja, pa onda ćemo imati kuću u Bosni. Ja, potem bomo pa imeli hišo u Bosni. Pa bo tako. In se učim iz tedna u teden tudi jaz. Ko se vse zaključi, vaše prostovoljne aktivnosti in potem še učenje slovenskega jezika za te otroke, potem se podpravite v hribe. To je pa tisto tudi. A je to vaša terapija? Ja, je, tam pa urejaš sam s sabo mnoge stvari. Nekatere moraš, premisliš tudi marsikaj. Je sicer čudovito, tudi tam imam dva načina, ne? Eno je, da sem mentor mladim planincem od 1970. leta, če kdo še si predstavlja, to ni bila še Marija Terezija, je malo pozdneje, ampak takrat sem na idrijsko šolo prišel in sem tam začel s to skupino še do sedaj. Vedno. To je spet čudovito z mladimi in ko vidiš, da rastejo in potem z srednje šolci recimo, pa se pripravljamo tudi na razne tekmovanja, tudi letos bojeno tako, pa tabore planinske, pa tako naprej. To je živahno, je krasno, spet podaješ neka znanja in tudi od njih se marsikaj naučiš. To je ena zvrst planinarjenja. Tista druga je pa, ko greš s kakšnimi prijatelji ali še jaz grem prevečkrat tudi sam. To mi malo očitajo, tega tudi ne učim drugih. Prvo, učim jih, da se sam ne hodi, posebno po zimi se ne hodi sam, ampak kdaj tudi sam grem in imamo čudovite gore, pa pravi tudi, da na to deželo in na te ljudi malo kdaj od vrha dol pogledamo.
Ko končava pogovor, se nacetom mudi že naprej. Toliko obveznosti ima, da pomislim, da zanj res velja tisto o aktivnih upokojencih. In kmalo bo spet eden tistih, ki se bodo oglasili na klic na tom telefon. Kar 20 tisoč kontaktov so zabeležili v minulem letu. Na številko 116111. In iskreno upam, da bo več takih, ki potrebujejo pomoč pri matematični nalogi ali peki palačink, kot pa tistih, ki se zarežejo v srce tudi izkušenih svetovalcev na tomu. Hvala, da ste prisluhnili našemu podcastu in vabljeni, da kak svoj predlog za gostjo ali gosta javite na bolsisvet@lidl.si. Pa dober dan, dober večer ali dobro jutro. Pač, ko nas poslušate. Še naprej. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.